Spoštovani gospod župan, Gorazd Pučnik, spoštovani gospe in gospodje. Tukaj sem predvsem zato, da se v imenu Slovenske demokratske stranke, celotno vodstvo, cel svet stranke je danes tukaj, zahvalim našim kolegom iz občinskega odbora stranke tukaj v Lenartu, ki so izoblikovali ta predlog, da se ta park poimenuje po dr. Jožetu Pučniku. Tukaj sem zato, da se zahvalim tudi vsem svetnikom v občinskem svetu, ki so glasovali za ta predlog in tudi gospodu županu, ki je bil poleg, ko se odločitev sprejemala in jo je podpiral. V Slovenski demokratski stranki smo že takoj, potem ko je dr. Jože Pučnik prezgodaj odšel od nas, dali pobudo, da se ime in lik tega velikega Slovenca, očeta slovenske državnosti, ustrezno zaznamuje tako v glavnem mestu, kot tudi drugod po Sloveniji. Pred, mislim, da natančno 10 leti je bilo srednje slovensko letališče poimenovano po dr. Jožetu Pučniku. Vsak, ki pride z letalom danes v Slovenijo, sreča to ime, in s tem sreča tudi del tiste usodne zgodovine Slovencev, ki nas je iz naroda preoblikovala v nacijo in nam dala državo. Jaz mislim, da bil dr. Jože Pučnik še posebej vesel, če bi lahko videl, mogoče vidi in to spremlja, da se je spomin nanj zapisal, trajno zapisal v granit tudi v tem delu Slovenije, ki jo še posebej ljubil. Občina Lenart se je pridružila zaenkrat še majhnemu številu slovenskih občin z takšnim obeležjem, ampak to število raste. Število raste teh pobud, ki so sklile ravno o 25. obletnici ob srebrnem jubileju slovenske države in ki, iz katerih bo pač pognalo seme, je kar nekaj, tudi v večjih občinah in naše delo. V tem smislu bo končano, ko bo tudi osrednji trg v slovenskem glavnem mestu v Ljubljani poimenovan po dr. Jožetu Pučniku. To smo si zadali kot cilj v Slovenski demokratski stranki in ga bomo tudi dosegli. Civilizirani narodi postavljajo spomenike predvsem svojim velikim možem, ki so delali dobro za nje, za svoj narod, za dom in domovino. Kamorkoli greste po svetu, katerokoli državo, boste naleteli na takšen odnos do lastne zgodovine. Zdaj, Slovenci, tukaj še nekoliko zaostajamo. Imamo v svoji zgodovini točno določen čas, ki nam je dal največ, kar imamo. Točno določen čas, do katerega imamo danes, ne glede na siceršne razlike, v veliki večini Slovenke in Slovenci pozitiven odnos, to je čas osamosvajanja, čas slovenske državnosti, čas, ko je majhen narod proti, rekel, bistveno močnejši sili vzdržal in tudi obranil svojo plebiscitno odločitev. Ne, sem doživel to milost, da sem takrat zraven, neposredno sem sodeloval z dr. Jožetom Pučnikom. Da je milost, Božja milost, usoda, kakor hočete temu reči, je Slovencem v tistem ključnem času dala človeka, kot ga je pač Slovenija potrebovala. Pravi mož na prave mesto. Bil sem zraven na 2-3 sestankih, kjer se je dejansko odločalo, ali bo Slovenija, ali bo vlada, ali bo takratna koalicija Demos ljudem dejansko ponudila pravo vprašanje za plebiscit. Bil sem zraven
na nekaterih sestankih, ko se je potem odločalo, ali bomo to zares vzeli zares, ali bomo to voljo ljudstva, ker se je slovenski narod prvič v svoji zgodovini dejansko pisal sodbo sam, tudi uresničil. In lahko vam rečem iz prve roke, da je veliko vprašanje, kako bi se takratne odločitve iztekle, če na čelu Demosa ne bilo dr. Jožeta Pučnika. Bilo je veliko oklevanja, bilo je veliko strahu, bilo je veliko tako imenovanega racionalnega pomisleka, ne, ko so ljudje primerjali to, kar imamo mi v rokah in kar stoji proti nam. In takrat je bil pač potreben pogum. In če je kakšna beseda, ki za tiste čase najbolje označuje dr. Jožeta Pučnika, je to beseda pogum. Dr. Jože Pučnik je bil velik človek, je bil velik Slovenec in je bil pogumen človek. Če tega poguma ne bi bilo, mi danes ne bi stali tukaj. Torej, prave tehne besede in pravi govor o tej priložnosti še sledi strani dr. Valič Zverove. Jaz še enkrat izrekam zahvalo in priznanje občini Lenart za to, da imamo danes ob srebrnem jubileju slovenske državnosti ta pomnik, ne, ki bo trajno spominjal tiste, ki bodo ne samo Lenarčane, ampak tudi ostale obiskovalce teh prelepih krajev naše domovine. Na tisti ključni stavek, ki je bil izrečen potem, ko smo Slovenci izglasovali svojo zgodovinsko odločitev. Zapisali ste pravi stavek, to je stavek, ki je označil nek čas, ki je označil nek zgodovinski trenutek. Ne. Jugoslavija ni več, zdaj gre za Slovenijo. Takrat je šlo za Slovenijo in tudi danes gre za Slovenijo. In Slovenska demokratska stranka stopa po tej poti. Hvala lepa.